Ne če, ampak kdaj jih bodo ubili. V Gazi spremljamo najhujši zločin proti novinarjem. Izrael sistematično uničuje palestinske medije in ubija novinarje, je opozoril predsednik sindikata palestinskih novinarjev. V slabih 2 letih jih je bilo ubitih okoli 250. Izraelski izstrelki so jih zadeli na terenu, v bolnišnicah, doma. Mednarodnim novinarjem v Gazo ni dovoljeno. Palestinski novinarji so edini glas s svetom. Niso številke, so ljudje, ki opravljajo svoje delo, torej v svet pošiljajo sliko o dogajanju. V Gazi je bilo v 2 letih ubitih več novinarjev kot v vseh drugih vojnih konfliktih skupaj. Odgovor, zakaj jih Izrael pobija, je žal preprost, ker govorijo resnico. Napadajo jih tudi na okupiranem Zahodnem bregu. Pravijo, da jih je strah zase in svoje bližnje, zaradi tega tudi nimajo novinarskih oznak, ker bi sicer bili tarče. Preveč je že žalostnih, tragičnih zgodb. Toliko jih je, da se o njih več ne da molčati. V Gazi spremljamo najbolj odkrit, dokumentiran genocid v zgodovini človeštva. Pa vendar mednarodna skupnost kot celota ne stori nič, da bi ga končala. Sankcije posameznih držav proti Izraelu so brezpredmetne, če jih ne sprejmejo še velesile, ki lahko vplivajo nanj. Vendar pa v njem še zmeraj zaradi le njim znanih razlogov vidijo največjega hegemona in edino demokracijo na Bližnjem vzhodu. Novinarji v Gazi riskirajo svoja življenja, da svet obveščajo o dogajanju. Nimajo pisarn, delajo doma, če ga še imajo, iz ruševin, bolnišnic, šotorov. Izrael ve, kje so. Vojska ima eno najmodernejših vohunskih tehnologij in zlahka odkrije signal in s tem njihovo lokacijo. Vztrajajo kljub lakoti in dejstvu, da so tarče. Ne če, temveč kdaj jih bodo ubili, je vprašanje, opozarjajo. Tega ne smemo dopustiti, ker ko bo utihnil še zadnji glas, genocida ne bo več, ker o njem več ne bo dokazal, kar pa je tudi cilj tistih, ki ga izvajajo. Slava ubitim kolegom.